Gospod Matos, morda v zadnjih dneh najbolj odmevno nekako sojenje na področju Balkana je sojenje gospodu Juru Sanaderju. Ob tem se odpirajo nekatera vprašanja tudi o slovenskem pravnem sistemu. Naprimer, zakaj pri nas ne moremo spremljati teh sojenj v živo, zakaj je vse tako zaprto in podobno. Recimo, ali tudi na tem področju pripravljate kakšne spremembe, če bi dobili mandat za to? Glejte, bistvo je, da stranka SDS ima resen program na področju pravosodja in seveda ena od zadev je, da obljublja, da bo vzpostavila pravično državo in tudi pravno državo. Seveda pravičnost se ne doseže tako, da se zgolj govori o pravičnosti ali pa deklaratorno nekje zapiše, ampak da jo ljudje sprejmejo kot pravično. Prvi pogoj je, da sodstvo enostavno odpremo javnosti, kar pomeni, da bi javnost lahko spremljala vse obravnave in potem bi ljudje si sami lahko ustvarili občutek, ali je pravna in pravična država ali ni. To je prvi korak. Naslednji korak, ki pa je nujen, potreben, je skrajšanje sodnih postopkov, zato pa so določene rešitve. Ena od teh je, da vkolikor bo stranka SDS dobila mandat, da ima to možnost, bo spremenila zakonodajo v tej smeri, da bo sodnik moral vsak v civilnem postopku, tako kot v kazenskem sodbo, razglasiti takoj na prvem naroku, izdelati v 15 dneh, ne pa da se bo dogajalo kot danes, da je število narokov veliko in da sodniki zaradi svoje malomarnosti pišejo sodbe po 7-8 mesecev ali več in povzročajo nepotrebno zastoje. Poleg tega pa so še drugi ukrepi, kot so na primer sodniki, ki bodo slabo delali ali nekvalitetno sodili, bi imeli ponovni strokovni preizkus, pa pomeni, da bi dejansko morali zopet izkazati, ali so zadosti strokovno sposobni, pa tudi rešitve v smeri tega, da bi zaostrili odgovornost v sodstvu, predvsem s tem, da, če sem kratko ponazorim primer, vkolikor zdravnik zagreši strokovno napako, pa je pred težko odločitvijo, ko ima pred seboj pacijenta, diagnozo mora postaviti takoj, lahko odgovarja za namesto zdravja. Vkolikor sodnik zagreši strokovno napako, sodi po predpisu, ki ni obstoječ, kot na primer v primeru poimenovanih bolnostnikov, da se ne zgodi nič. To je treba prekiniti in seveda zaostriti odgovornost. Ne vidim razlike, zakaj bi bili sodniki privilegirani nasprem poklicu, recimo zdravnikov. Najlepša hvala.